Okay, živjo, moje ime je Urša, sem diplomirana kineziologinja in danes te bom vodila skozi trening z drsniki. Okay, lahko uporabiš drsnike, če jih imaš slučajno doma, ali pa dve kuhinjski krpi ali brisački. Naredili bomo trening za celo telo, pa se bomo za začetek samo malo ogreli, da aktiviramo in prebudimo naše telo. Gremo zopet, lepo vrtiš roke. Druga stran. Pa narediš zasuk. Hop, hop. Pa odpreš. En, dva, stegneš. En, dva, stegneš. En, dva, stegneš. Ok, se spustiš navzdol. Odpreš. Ena roka, druga roka. Greš v stranski spadnji. Pa na drugo stran. Pa zopet hop. In hop. Prideš navzgor, stresaš. Hop. In gremo v jumping jack. Nadiš. In dodaš poskokec. En, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem, osem, devet, deset. Se brcaš. Hop. Dodaš tempo. In pauza. Če misliš, da nisi dovolj ogret, lahko si vzameš še nekaj trenutkov, pritisneš pauzo, narediš še vajo ali dve in se mi kasneje pridružiš. Na današnjem treningu sem pripravila nabor 6 vaj. Kot sem že rekla, uporabiš lahko brisačke ali kuhinjske krpe, to v bistvu mislim, da ima čisto vsak doma. Če imaš pa možnost drsnikov, pa tudi drsnike. Jaz bom delala kar s temi mojimi brisačkami. In se bomo kar naštimali, tam štuparico delamo po 30 sekund in 6 vaj. Ok, pa gremo prvo z desno nogo. In greš, podrsaš v stranski spadnji, povlečeš gor. Trening je malček manj intenziven, ampak nič manj naporen. Stegneš. Se usedeš na to pokrčeno nogo, koleno potisneš navzven. Greš. Drugi krok, menjamo noge. Stisneš še malo. In pauza. Uporabiš obe brisački. Stopiš nekako na začetek svoje blazine. In greš počep. Podrsaš nazaj, k sebi, navzgor. Zdaj, ali želiš delati hitrejše, ali počasneje, je to samo tvoja izbira. Spijemo še enega in pauza. Ok. Sedamo v dosko in imamo mountain climbere. Tokrat jih bomo delali navzven. Se pravi, koleno k komolcu. Hop, hop. Stegneš. Se uležemo na trebušček. Izvajali bomo vajo na bot. Roke so pred nami, glavo v podačku trupa. Vaja je primerna za naše hrbtne mišice in greš. Podrsaš. Hop. Stisneš rahlo zadnico in križno ledveni del. Si predstavljamo.
Ok, pauza, razbremeniš, se samo obrneš na hrbet, postaviš širino bokov in greš. Dvig v most, podrsaš nazaj, desna, leva, nazaj. Zadnjica je dvignjena navzgor, stisneš jo, se pravi, lahko greš izmenično, desna, leva ali pa obeh krati. Desna, leva, desna, leva in pauza. Ok, imamo še zadnjo vajo tega kroga. Reče se ji drsalec, gremo v stran, bi si v izpadni nazaj in križaš. Uporabiš svoje roke, hop. Tele vaje so recimo fajn, če imaš mogoče kaj za opuca doma. In narediš prijetno s korisnim. Hop, hop. In za to meni je drsnik padel. Imam nogavičke, ki mi drsijo. Tako da lahko tudi poskušaš delati trening v nogavičkah, če ti dovolj drsijo. Še malo. In pauza. Narediš požirek vode ali dva in gremo še en krog. A smo ready? Gremo izpadni na stran, na drugo nogo, se pravi, se naslonim in grem. Povlečem, hop, povlečem, hop, povlečem. Mišice nog delajo, lastna teža me povleče navzgor. Še. In pauza. Gremo v vojaške zopet. Zdaj vajo že poznaš, lahko dodaš tempo. In greš gor. Hop, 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 hop. Zrasteš. Greš, podrsaš nazaj, gor. Se pravi, pokažem težjo opcijo. Lahko z obemi nogami hkrati. In z obema dol. Če ti to ne ustreza, greš lepo počasi. Desna, leva, desna, leva, navzgor. Desna, leva, desna, leva in pauza. Gremo zopet v desko. Čakajo nas mountain climberi na stran. Se pravi, koleno gre komolcu navzven. Greš. Stisneš mišice trebušne. Hop. Stisneš zadnico, da zavaruješ križ. Še malo. In pauza. Se uležemo na trebušček. Čaka nas vaja labod. Glavo v podaljšku trupa. In greš izdih. Z vdihom dal. Pogled je verno usmerjen navzdol. In pauza. Raztegneš, se pripraviš za dvige v most, naštimaš brisački, se uležeš na hrbet. In greš. Desna, leva, zadnica je visoko navzgor. Stisneš jo, da zavarujemo križ. Če se čutiš, lahko poslušiš z obema nogama in opet stisneš nazaj. Hop. Odvisno je tudi, koliko ti tudi tvoje brisačke drsijo. In pauza.
Ok, gremo še v drsalca. In greš. Hop, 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 hop. Še. Super nam gre. Zadnja vaja. Hop, hop. Še tri. Še dva. In pauza. Narediš požirek vode. Zato sem danes pripravila tudi majhen finiš. Zato, da stisnemo še zadnje atome moči, ki jih imamo. Delali bomo eno minuto. Samo pokažem. Imeli bomo 10 krat potečeš. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10. Greš dol. Dva vojaška. Hop. Ena. Hop. Dva. Se spustiš navzdol in greš. Mizica. Ena. Dva. Hop. Tri. Hop. Štiri. Hop. Dvigneš gor. In zopet potečeš. Vojaški. Mizica. Eno minutko. Naštimam štoparico. In gremo. Tri, štiri, zdaj greš. En, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem, osem, devet, deset. Gremo vojaški, gor. Pustiš dol. Hop. Prvi, hop. Drugi. Zadnji zadržiš dol. Gremo. Ena, dva, tri, hop, štiri in gor. Gremo zopet. En, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem, osem, devet, deset. Vojaški, hop. Prvi, hop, dvigneš gor. Drugi, hop, dvigne gor. Zadnji spustiš dol in gremo. Ena, dva, tri, štiri. Dvigneš gor, še zadnjič. En, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem, osem, devet, deset. In konec. To je za tale trening vse. Če ti je seveda premalo, naredi še krog ali dva. Spoči se, raztegni se in se vidimo naslednjič. Adio!